kot ponavadi sem testirala tono SPF krem. Nekatere so bile v redu, druge malo manj, ampak mogoče najprej nekaj besed. SPF ja, ne, zakaj? Če ste gledali moj video o vitiligu na kanalu Teta Gabi, potem veste, da je zame SPF pač nuna. To je nekaj, kar jaz si lahko samo poslabšam stanje, če sem brez. Po drugi strani bi se pa moja koža lahko začela kot vic nekako na način, če se poročite skandinavska in črnogorska koža, kaj dobiš ven? Lisasta kravica očitna, ker me speče, istočasno pa lahko zelo, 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 zelo porjavim. Kaj točno torej sem, kateri faktor, koliko se to za meni podaljša? Ja, v bistvu nič, ker jaz sem rakec že takoj. Po drugi strani pa, če bi šla po en izpostavljanje v 5 sekund sem, pa tja, pa to ne, bi imela pa takoj zagorilo pol. Kot vidite letos, delavska pot, SPF-a praktično ni bilo, ampak bi to se zgodil. Kaj me največkrat sprašujete pri SPF-u? A je ali upravljati se na logo, torej ali je dejansko bila kakšna zaščita, ali ste beli po SPF-u, ter kakšen je občutek, da. Z večino mislim, da smo že obdelali, da obstajajo mineralni pa kemični SPF filtri. Kemični so tisti, ki so nevidni, ki jih nanesete, pa se nič ne vidi. Ponovat pri mineralnih, tudi pri teh nano, si kar bel. Osebno imam nekako malenko straje mineralne, zato ker so ponovadi boljše zaščite. Poznamo tako, tako samo dva mineralna, titanijev dioksid in cinkov oksid. Načeloma iščemo neko mešanico teh dveh, ki naj bi zagotavljala najboljšo zaščito. Zdaj meni, titanijev dioksid ponavadi ima še pore, tako da, ja, zdaj, če dobim mešanico, super, če ne, pa so izjeme, ki tako kot vedno osvetlijo pravila, da ni nič 100%. Letos sem, ne boste verjeli, testirala malo več kemične zaščite. Lani se je namreč zgodilo, da me je, so me kreme, ki so me stale 100-150 evrov, pustile totalno na cedilu. Vsi smo bili zažgani, katastrofa in sem potem šla prvo trgovino, kupila Nivea, tako obično otroško, ki je delovala super. Tako da sem letos rekla in sem si kupila, ali pa sem dobila eko mineralne zaščite, kemične zaščite. Ena izmed stvari, s katero smo bili najbolj zadovoljni, je tale afroditina krema. Tole je kit z mleko za zaščito pred soncem SPF 30. Pri afroditi ne verjamejo v zaščito SPF 50, zaradi tega je pa njihova najvišja zaščita SPF 30. Njihova logika gre nekako takole, to pomeni, da si 30-krat prezaščiten, 30-krat dlje si prezaščiten od tvoje osnovne zaščite in 50 je v bistvu za tistih par procentov, kakor je več zaščite, ful več kemikalije. Osebno se glih ne držim tega načela, ker meni izkušnje pravi drugače. SPF 50 lahko nanesem manj, pa dobim boljša zaščita, kot če nanesem zadostno količino SPF 30. Ampak ta njihova 30, kaj je bila v redu za kopanje, za ta malo, za mojega rakca, tako da smo cela družina podpisala, sploh ne vem, če še, menčkaj sem še pustila glih to, da vam pokažem, kakšne so kaj finiši na koži. Ampak tale je, je veganska, brez parabenov, so kemični filtri, ni povzročila nikomu reakcije, niti enemu iz medožine občutljivcev, zato je pač pri nas dobila zelo dobro oceno, smo jo porabili, tako kot še na par drugih vem. Tale otroška je otroška, je na metenka, neke hude razlike med to odraza odrasle, pač nisem videla, no.
Mogoče se mi je dozdevalo, da je bila ta bolj vodoodporna, no, ampak skrivno rečeno, na koncu dneva sem jo uporabljala takrat, ko si rabo zašpriti za to, pa takrat, ko nisi hotel to. Ne vem, če kako huda razlika na njima, no. Reakcija pa tudi ta ni nobena povzročila, če sem že pri Afroditi. Kreme za obraz mi niso bila všeč. Tak čuden filter na obrazu, ki se nisem počutila udobno. No, potem pride na obisk Ana iz Anti-Age Ana San in reče, super, tole pa za moje tamale je fantastično, ker pomeni, da se v bistvu vode ne bojo tako hitro spravljala, ne? Tako da, ja, Tanja bo pa super za otročke, ker ne pušča palja. Preizkusila sem tudi nekaj lrpavih krem. Zred njih tale ocena mečkem zamuja, ker sem mogla še te pa protestirati. Wet Skin Gel, to je tale, je bil všečen. Nisem ga porabila zelo veliko, da bi lahko rekla, da sem ga testirala pa ne je najbolje mogoče situacija. Ampak to, kar sem testirala, mi je bilo všeč. Njihova otroška verzija mi pa ni bila všeč, se njem ni dobro obnesla. Tako da jaz sem tudi zato malo porabila. Za obraz se je v ožji izbor v te peč kreme, ki sem jih uporabljala, se je uvrstil njihov Antelio XL brez parfuma, ta je komfort. V redu je, presenetljivo je v redu. Ko sem nazadnje testirala njihovo kremo za obraz, mi ni bila tako fajn, pa nisem njem odušena. Medtem ko tale, ma, v bistvu je bila zelo fina na obrazu, no. Letos, ko sem testirala tok nekih azijskih SPF krem, no in na koncu dneva je bila ta, to je pa nekaj dobito vsake lekarni, tisto, kar mi je bilo najbolj všeč izmed kemičnih filtrov. Ena stvar je, no, LDP je letos prišel ven s takimi nalepkicami, obliki srčka, ki si jih zalimil za kožo in potem z aplikacijo spremljal, a si zadost količine nanesel kreme. Moja nalepkica se je med selitvijo zgubila, tako da jaz tega nisem mogla testirati. Zagotovo pa je zelo, zelo lušna zadevica, če boste v lekarni kupili, ali pa mogoče, ne vem, mislim, da v lekarni, kupili to njihovo SPF zadevo, mislim, da to ta srček dobite zraven, naložite aplikacijo in potem gledate. Za tiste, ki niste prepričani, ali daste gor dost kreme ali ne, super zadevščina. Letos sem nabavila tako ene azijskih SPF krem. Biore UV Aqua Rich Watery Gel je bila verjetno moja favoritka. To, poslušaj, ne vem, koliko imam še geno, sem zelo veliko uporabljam, je pač taka alkobomba, zato kar buhate, ampak je prijetna na obrazu, vidi se, a ne, zdrži potenje, kar je pri meni ene zmed najpomembnejši stvari. Zato je ta, pa kot vidite, je UVA zaščita, pokma PA++++, +4+, se je zelo dobro obnesla. Zaradi tega jo požegnam, ampak mislim, da so zdaj, če se namotam, je moja ta stara edicija, pa so zdaj nove, pa niso tako dobre. Če najdete kje tole, no tale se pri meni dobro obnesla, zdaj pa seveda za tiste, ki ste totalno anti-alkoholu, ker alkohol pa ima. Še top of the top of the top krema, SPF krema letošnjega leta, je od Shiseida Vetforce. Če me spremljate dlje časa, potem veste, da njihove SPF kreme, ta specifična linija, že nekdaj spadajo med meni najzanesljivejše. High-end, drogerijski razred, pač te, ampak meni enostavno niso vzdržljive. Ne delujejo mi niti tist predpisan čas, kakor bi mogli pri zadostni količini, ki jo nanesem, razen te. Ta je na obrazu, jaz se zelo, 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 zelo močno potim,
in ostale nekako zdi nasprotujoče za prehrano. Ta zdrži, ta je prelimana na obraz in ne gledajte se s tim, a se ne, policika, ta drži, drži. Je bela, ki jo date gor, zgine ta belina, ampak kakor komu. Nekatere čez pol ure, nekatere čez uro, nekatere ima čez dve ure, tako da je zelo fajn čez, da še kaj mogoče kakšno ali mineralno ali kaj podobnega nanesete. Jaz nanesem ponovat, ker kakšno lažje podlago, glih tok, da ne gledam kaj duhac. No. To je pač spet zmagovalka, kar se tiče med samimi SPF kremami, med tem, ko so letos pri Shiseidu, oni imajo vsako leto tudi BB SPF 50, ampak na moji masni koži tista stvar se kar malo kaj kanjo in kako bi vam to pisali, ni lepa. Letos moja favorita med BB kremami. Se prav ne moram verjeti, kakšen napredek sem naredila eno leto. Dejansko sem jo leto zelo, zelo veliko uporabljala. Presenečenje 2017 sezone, ker je premagala praktično vse ostalo, kar imam v svoji kolekciji. Edina rivalka za prestol naj BB 50 SPF kreme je Audit Cosmetics. BB krema, ki pa nam ni tako enostavno dosegljiva kot Shiseidova. Cene te dveh mislim, da so v rangu 30 evrov, zdaj so že kakšni popusti, tako da se brez plače kupiti. Jaz razmišljam, da bi to dejansko si še eno kupila in imela za čez to jesensko obdobje, ko še potrebujem kar močen SPF, ampak se mi več ne da to pokvariti z SPF-om, ko se še celo poletje lovim z njim. Tako da, kakšno backup bo verjetno malo. Na vprašanje SPF, da ne, si bo odgovoril vsak sam. V naši družini SPF da, vendar tudi sončanje ne. Preveč imamo rakcev in takih, ki nikoli ne dobijo barve, da bi se resno s tem karkoli igrali. Pri meni vitiligo bolj napreduje, če se izpostavljam soncu, tako da nekak ni glih vprašanje za nas Janje, za nas pač ja. Toliko SPF z moje strani, več tehničnih podatkov je nastalega bo v blog postu, ki ga bo linka na spodaj. Video posnetek je bil bolj namenjen temu, da vam pokažem, kako izgleda na koži, ki so beli, pa kateri so res tisti favoriti in zakaj. Kmalu se vidimo z novim posnetkom, do takrat pa. Čau, čau!